Zdaj, kakšna je vaša današnja posebna vloga? Posebna vloga, ja, nadomestna mama sedemletnemu fantu. Včeraj so ga pripeljali, ostavil sam. Pravzaprav se je zgubil na poti oziroma so ga ukradli na poti, da so čim prej pripotovali do sem. Iskala se je mama, sestrica in brat. Torej, zdaj se je v bistvu našla mati njegova? Ja, mama se je našla v Klagenfurtu. Vzpostavili smo stik z očetom, kateri je trenutno še v Iraku. Ko smo dobili pač telefonsko številko, ta oče pa vzpostavil kontakt z mamo. Sedaj govorili smo tudi z mamo, nažalost smo imeli zvezo prekinjeno. Potem smo s pomočjo avstrijskih varnostnih organov in sodelovanjem z njimi potem prišli do informacije, kjer bi se ne mama nahajala in sedaj koordiniramo, da bo njen sin prišel v njene roke.